V Bistrici ob Dravi je prišlo do požara v stari tovarni Tobi. Nujno je bilo treba rešiti ponesrečence. Na pomoč so priskočili mladinci iz prostovoljnih gasilskih društev Bistrica ob Dravi, Ruše, Smolnik, Selnica ob Dravi, Slemen in Lovrenc na Pohorju. Na srečo je bila to samo vaja, ki pa je bila pomembna za udeležence. Pomembno zato, da se otroci naučijo, da vidijo, kaj dansko mi delamo starejši, pa da dobijo malo navdih, da v bistvu niso samo zdaj pri gasilcih, ampak da še bo čez kakih 5-6 let. Na vaji je sodelovalo okrog 90 gasilcev in gasilk ter njihovih mentorjev. Izvedli so notranji napad, iskanje in reševanje ponesrečenca, gašenje strehe in simulacijo gašenja požara s peno. Šlo nam je super, intervencija je bila odlično organizirana, nimam pripomb. Naloge so bile, da so prinesli ven ponesrečence, pa da so pogasili objekt, pa da so premagovali ovire. Pa z penilom smo pogasili pravi požar, pač pravi, spravo simulacijo požara. Zadovoljni pa so bili tudi tisti, ki so gasilsko vajo zgolj opazovali. Mislim, da so bili zelo dobri, zato ker to večkrat spremljamo in čudovito je, če se taki mali, čisto mali že začnejo s tem ukvarjati, ker potem nekaj bo iz njih, Imajo že tisto v sebi. Vredi je, da imajo vaje, da se malo sprakticirajo, če kaj pride. Pa tak resno, to vse poteka, tam skupine, to se nič ni potiskanja, nič ni granja, ko smo navajeni, pa to so resno zeli zadevo, totalno. In prav njihova resnost in zavzetost bosta pomagali mladincem, da bodo lahko kasneje ob pravih požarih in nesrečah ukrepali resno, strokovno in čim bolj učinkovito.